kriminalja, samo sem se malo položaj tule, da je gre lahko že zelo zares potek. Utrujenost je seveda vse večja, zdaj tekmujeta sami, odmora je zelo malo. Na desni malo, na levi malo stalo. In seveda na štiri dobljene tekme je še vedno potrebno opraviti v najslabšem primeru 7 tekem. Predstavljeni zastavici, ali z majhno prednostjo na glavo je treba tu paziti pred predorom. Ja, prednost zna biti lahko tu tudi pomembna. Obe sta približno podobno hitro prišli tule čez, da je treba odpreti obe loputi predor in most in zdaj že tečete. Ja, pri zastavici je imela Sanja nekaj težav, nekaj prednosti zdaj le tu za Aljo. Alja z Radljub Dravi, kot sem dejal, z Murske Sobote pa je Sanja in tule gre zdaj koncentracija. Zdaj gre lahko že zelo zares. Prvo tarčo je Sanja zadela, toda ni zadela obročka, kjer so iglice, na katero se prime ta bejzbol žogica. Prva žogica je Sanji med tem uspela, Alja je zgrešila, še enkrat je zgrešila, zdaj sicer zadela obroč. Sanja ima 2 žogici in ali se tale tekma tule končuje, ne še. Alja ima zdaj 3 žogice. In prvo je zadela. Druge ne, Sanja ima tudi že žogici, malo še manjka in ja, Sanja je dobila to tekmo in 4-2 ostaja v eksatlonu Slovenije med tem, ko se... Dobila to tekmo in 4-2 ostaja v eksatlonu.